Živjo in dobrodošli na YouTube kanalu diagnostičnega laboratorija Medicare Plus, kjer vam bomo laboratorijske podgance prinašale zanimive vsebine z področja laboratorijske diagnostike. Odgovarjali bomo tudi na vaše vprašanja, spustili vas bomo pa tudi v zakulisje laboratorija, kjer si boste lahko ogledali, kaj točno se dogaja z vašimi vzorci. Spremljajte še naprej. Danes bomo govorili o napakah, ki jih delamo pri prehrani. To so stvari, ki jih počnemo brez, da bi bili na to pozorni. Zakaj se nama to zdi pomemben? V laboratoriju se srečujemo s problematiko prekomerne telesne teže, ki lahko vpliva tudi na splošno zdravje, na težave s ščitnico, probleme s hormoni, neplodnost. Prekomerna telesna teža in slabše splošno zdravje pogosto izhajata iz nepravilnega načina prehranjevanja. Zato vam bomo danes pokazala 5 najpogostejših napak, ki jih delamo pri prehrani. Kaj pa če raje pokaževa te napake, namesto samo da govoriva o tem? Ok, torej vam bova danes midva pokazala 5 najpogostejših napak, ki jih delamo pri prehranjevanju. To bova naredila s pomočjo popularnega YouTube izziva in sicer midva bova danes skupaj zaužila 20.000 kalorij. Ob tem pa vam bova sproti pokazala, katere so tiste napake, ki jih delamo pri prehranjevanju. To pa pomeni, da zdaj zapuščava laboratorij. Ostanite z nami. Prva napaka, ki jo delamo, je, da je količina hrane, ki jo zaužijemo v enem obroku, prevelika. Če si predstavljate, če imate 2000 kalorij za pojesti v dnevu in to razdelite na 4 obroke, potem ima vsak obrok približno 500 kalorij. Po domače povedano to pomeni v bistvu samo, da imamo pri porcioniranju hrane prevelike oči. Ok, midva se zdaj peljeva po zajtrk. Mislim, da sva skoraj edina zjutraj na cesti, ker danes je praznik. Problem tega, da je danes praznik, je tudi to, da so vse trgovine zaprte. Tako da mislim, da midva greva kam? Ne vem, Petrol? Na Petrol. Ok, torej midva greva po zajtrk na Petrol. Kaj bova kupila? Štručke. Štručke, v redu je. Eden izmed načinov, kako veste, da ste si na krožnik naložili preveč, je, da po 20 minutah ne morete več jesti. In to je zaradi hormona, ki se mu reče leptin. Kot ste videli, sva midva ta zajtrk pojedla zelo hitro, ampak če bi jedla počasneje, potem ne bi mogla pojesti vsega, kar sva imela na krožniku in bi videla, da imava dejansko preveliko porcijo. No, midva sta se ta izziv 20.000 kalorij že poskušala iti, zato veva, da je ključ do uspeha to, da si kalorije razdeliš po obrokih približno enakomerno tekom celega dneva. Sicer pa ta izziv nima nobenih posebnih pravil, edino to, da je treba kalorije pojesti znotraj enega dneva, se pravi od zjutraj, ko vstaneš, do zvečer, ko greš spat. Bi pa rada skupaj dosegla 20.000 kalorij, kar je zame nekje 6-krat več, kot sicer pojem običajno, zate pa nekje 4-krat več. Izziv je zanimiv tudi zato, ne samo, da bova jedla hrano, ki jo pač sicer ne jeva in bo to za naju v bistvu neke vrste cheat day, ampak bova med seboj tudi tekmovala, kdo bo pojedel več kalorij. Tekmovala? Ne. To bova storila tako, da bova uporabljala aplikacijo MyFitnessPal in sicer to je aplikacija, preko katere vneseš noter kalorije, ki jih dnevno zaužiješ in ti zelo pomaga pri tem, če imaš recimo neke cilje, naprimer izgubljanje telesne teže ali pa pač ohranjanje nekega splošnega zdravja. Da bova pa vse te kalorije silne tudi pokurila, bova šla zdajle malo peš v mesto. Ok, od najnega zajtrka je minilo 3 ure. A poznate tisti feeling, ko bi v bistvu hotel nekaj grist, pa še ni čas za to? Problem pri grizkov je v tem, da niso polnovredni. To pomeni, da so osiromašeni makrohranil in mikrohranil. Se pravi, sladkarije recimo običajno vsebujejo samo eno skupino makrohranil, to so sladkorji. Nimajo pa mikrohranil, torej vitaminov, mineralov, prehranskih vlaknin.
Zato je to tretja najpogostejša napaka, ki jo delamo v prehranjevanju. Se pravi, posegamo po hrani, ki ni polnovredna oziroma je osiromašena. Tako da naslednjič, ko vam zapaše kaj sladkega oziroma bi radi nekaj grizali, dajte mogoče res izbrati kakšno bolj zdravo izbiro. Eden izmed načinov, kako pokuriti tele kalorije, je tudi hoja v hrib, a ne? Evo, hrib sva zmogla, sva pa na Ljubljanskem gradu. Od najlepšem mestu na svetu, ne? Ja, daj ti meni raj povej, katera je naslednja napaka, ko jo delamo pri prehrani. Ne vem, sol, mi smo imeli doma fuslano. Ja. Sol je sicer pomembna, ker vsebuje esencialne elektrolite, kot so natrij in klor, je pa lahko tudi problematična, se zvišuje krvni tlak, kar lahko vodi v arterijsko hipertenzijo. Katera hrana pa misliš, da vsebuje največ soli? Ne vem, suhomesnati izdelki, vse, kar je prepariran, tam, kjer se v bistvu sol uporablja kot konzervans. A je to pa tudi hitra prehrana? Ja, verjetno ja, tudi hitra prehrana. Ok, in ker smo midva danes na izzivu 20.000 kalorij, se bova zdaj odpravila na hitro prehrano v McDonald's. Ne naj jo narobe razumeti. Tudi McDonald's ni problematičen, za kdaj pa kdaj. Problem je bolj v številkah, ki jih bova dala zdaj tukaj gor na zaslon. In sicer za najin izziv so te kalorije, ki smo jih zdaj zaužila, čist ok, a ne? Ker nama bodo pomagale cilju, da dosežemo 20.000 kalorij. Za vsak dan je pa teh kalorij že zdaj smo jih zaužila toliko, kar jih v bistvu zaužiješ v celem dnevu. V enem so pa zdaj zaužila tudi toliko soli, kar je potrebuješ v enem dnevu. Tako da, če nadaljujeva s poslanstvom najinega videa, velja zmernost pri porcijah, pazimo, da prigrizki niso osiromašeni vlaknin, mineralov in vitaminov in pa zmernost pri vnosu soli. Ok, ker sem midva še vedno na izzivu, gre zdaj na pico. Pico sva zbrala zato, ker je v bistvu hrana, ki ima zelo veliko kalorij. No, pa če sem čisto poštena, včasih tudi pica paše. Ja, ali se. Naslednja napaka, ki jo delamo pri prehranjevanju, ni pica, če ste mogoče sklepali s posnetka, ampak dejstvo, da na dnevni ravni čisto preveč kalorij zaužijemo tudi iz pijače. Tako da je mogoče ravno tista kavica s smetano, sladek sok ali pa Coca-Cola, tistih 500 kalorij preveč, zaradi katerih se redimo, čeprav se nam sploh ne zdi, da jemo več. Tako da tudi pica vsake toliko časa ni problem. Poskusite se pa rajši izogibati kalorij v obliki pijač, in sicer sladkim sokovom, alkoholu, pivu, pa poskusite to nadomestiti z vodo, radensko ali pa s nesladkanim čajem. Napaka, ki jo delamo pri prehranjevanju, je, da posegamo po vnaprej pripravljenih, predelanih, procesiranih in pakiranih živilih. Ja, to je hrana, ki v bistvu vsebuje zelo veliko maščobe, soli, ogljikovih hidratov. Pač veliko kalorij. Na drugi strani pa ne vsebuje nič mineralov, vitaminov in pa vlaknin, ki bi pomagali pri prebavi. Tako da bova midva lahko danes uspešno dokončala najin izziv 20.000 kalorij, je tole najina selekcija. Evo družba, 20.000 kalorij je za nama. Jej! Bilo je težje, kot sem mislila, tako da definitivno probite, če hočete dobiti par kilc. Evo, torej z nama ste bili cel dan, ko sva vam na primerih pokazala, katerih je 5 najpogostejših napak, ki jih delamo pri prehrani. Te so prevelike porcije, osiromašena hrana, prevelik vnos soli, tekoče kalorije in pa industrijsko predelana hrana. Zdaj, ko veste, kjerih je teh 5 napak, jih lahko poskušamo skupaj odpraviti in s tem zgubimo kakšno kilco, pa bomo več naredili za svoje zdravje. Tako da, če vam je v videu všeč, nama stisnite like, lahko se pa tudi naročite na kanal, če se še niste. Midva se jutri vrača v laboratorij. Par kil težja, sicer se vidimo naslednjič. Vi pa še naprej skrbite za svoje zdravje. Čau! Čau!
Ja, pa by the way, če koga zanima, itak, da sem jaz več pojedla, kaj veš.